Živijo, dragi moji, na hitro se vam oglašam, Kristi Žmahar, z tedensko napovedjo, kaj se bo v tednu karme dogajalo v našem ateljeju, zato da boste definitivno pripravljeni na karmične energije, ki plešejo v zraku in da boste vedeli, kaj zbirati za sebe. Ok, pa gremo kar po vrsti. Najprej se začne na spletu moja ekskluziv skupina, ki ima samo še dve prosti mesti, ki bo delovala na področju čiščenja karme in odnosov. To pomeni, da je to prav naša tematika. Prejmeš pa 16 videoučenj, 8 vodenih meditacij, kup ene glasbe, frekvenčne glasbe, ki vpliva na tebe in ogromen skripte na temo torej karmičnih izkušenj, pucanje osebne karme, odvezave od drugih ljudi in tako naprej. Potem pa se še vsak teden jaz priklopim v živo, kjer mi lahko postavljaš svoje vprašanja in kjer dejansko potem ti dajem sporočila, interpretacije, meditacije in tako naprej. Ok, skratka, to se pričenja torej 6. oktober. 2 dni kasneje, 8. oktober, prihaja 7 sester, visoko vibracijska frekvenčna svetlobna civilizacija 7 plejadanskih civilizacij zvezd, izjemno popotovanje celestinske intervencije, ko res rabiš, da se te dobesedno prime in dvigne na višjo točko, zato da te ene stvari po domače povedano pustijo premir in ti končno pustijo zadihati. To vas bo v posebno meditacijo z dogodkom peljal Mihael, torej prihod 7 sester 8.10. na spletu. 2 dni kasneje, spet na spletu, je portal 1010. Spoznali boste čarovniškega angela, katerega ne pozna veliko ljudi, ampak jaz bi vam ga rada predstavila. Zelo je mističen in zna vzeti ene take velike škarje in rezati vezi z energijo negativno, ki se obesila nate, vključno z karmičnimi preizkušnjami in na to ti v bistvu ta na dan gleda zlate palce manifestacije. To se bo ponovno dogajalo na spletu. 10.10. zvečer definitivno si poglejte in se pridružite. In seveda so tukaj manjši, ampak čudoviti in nepredstavljivi dogodki v živo. Okay? V živo imamo pa za ta teden pripravljeno sledeče. Spet 10.10. karmični dan je, seveda mora biti nekaj posebnega. Se dogaja to, da bom jaz peljala manjšo skupino ljudi z seveda intenzivnim treningom meditacije in programom, kot ga niste srečali še nikjer drugje, skozi tečaj razreševanja podzavestnih vzorcev. Vsi oni, ki čutite, da se vam non-stop ponavljajo ene in iste stvari, vas nikakor nočejo pustiti premir in čutite, da ste polni vzorcev, družinske karme, imate neke tegobe, strahove, ki se ves čas ponavljajo, definitivno je to leto, kjer ne čakate, tisto, kjer zberete tak tečaj, zato ker ko se bosta pol se, decembra poravnala Jupiter pa Saturn, gremo dejansko v druge energije in ni dobro, da tja gremo s starimi vzorci, a ne. To je tečaj z neverjetno uspešnostjo, hkrati pa nas odpira tudi obilju. Torej, 10.10. z mano v živo na Dunajski 151, čisto v atelje v Ljubljani. Isti dan pa Mihael pričenja šolo za lightworkerje. Mnogi izmed vas čute, da je zdaj ta čas, da ste zdaj bili poklicani, da ste duhovni učitelji, da ljudem pomagate, da ste njihovi terapevti in tako naprej. Šola za učitelje energijskih povezav vam daje čist avtorske metode, številne iniciacije, čist nove meditacije, katere niste nikoli še srečali in številne principe iz starodavnih civilizacij, ki vam bojo pomagali aktivirati te sposobnosti in mi bomo veseli, da boste seveda pomagali pol naprej. Torej, pri Mihaelu šola za lightworkerje, spet to si pogledate. In en dan kasneje, čisto nova je, samo še eno prosto mesto ima, je Akademija kanaliziranja. To je pa čisto novo popotovanje, kjer bo pa zelo veliko doživetje. Primerno za vse tiste, ki radi kanalizirati angele, sporočila, res bili močno, veliko meditacij. Tukaj ne gre toliko za pogovor, kolikor gre za doživetje, da vas vodim v te procese, da meditirate z mano, da vas vodim v aktivacije, obrede, da se pol pogovorimo, kaj to pomenil, kaj vi mislite, da je pomenil, pa potem še moja razlaga in tako boste vedeli, da ste se naučili prav kanalizirati čez sebe. Vse to ta teden, v karmičnem tednu, v ateljeju ali na spletu. Eno ali drugo, veseli vas bomo. Poglejte si na potovanje do se.si in se vas veselimo.